Na dirko se intenzivno pripravljajo tudi domači kolesarji Adria Mobil, ki traso dirke po Dolenjski in Beli krajini seveda dobro poznajo. Kar najbolj domača, ja. Jaz se zelo veselim te dirke, da bom končno tudi začel dirkati. Upajmo, da bo sreča na naši strani, fantje so, mislim, da dobro pripravljeni in računamo pač, da bi zmaga mogoče ostala v Novem mestu. Trasa je izredno, izredno tehnično zahtevna. To je ena mogoče najbolj tehnično zahtevnih tras, kar jih bomo vozili letos. In poznavanje proge je res velika prednost, čeprav je tukaj že veliko ekipa, veliko kolesarjev, ko so že bili na progi. Tudi letos bo dirka gostila nekaj odličnih kolesarjev, ki bodo krojili končni razplet. Največ jih prihaja iz Avstrije, potem Slovenije, Italije in tako naprej. Konkurenca je močna, raznovrstna, zato je tudi nemogoče napovedati, kdo vse cilja na skupno ali pa končno zmago. Letošnja dirka prinaša sabo pomembno novost. Zaradi prenove novomeškega glavnega trga bo cilj na Zajdlovi cesti in to bo po letu 85, ko je bilo balkansko prvenstvo. Cilj tam ekipne vožnje bo prva dirka, ki bo imela tam cilj in enako bo tudi za dirko po Sloveniji. Na dirki za veliko nagrado Adrie Mobil bo potekalo tudi veliko spremljevalnih dejavnosti. Na čelu z dirko za najmlajše kolesarje, ki se bodo pomerili na veliko krajši razdalji.